Kako lepo je zreti v nebo, brez dima, saj in jekla. Kako umreti je bilo lahko, ker očetov naših kri je tekla. Dvigni pest, Slovan. Težko dihati je zmago za žico in v zemlji črni, ker smrt izrezala jim je srca, kakor lovec mrtvi srni. Dvigni pest, Slovan. Dim v vetru se vali, iz dimnikov morije, mnogo zvezd več ne gori, mnogo src ne bije. Dvigni pest, Slovan. Močne so naše korenine, poganjajo do pekla. Iz zemlje novi rod nam zdaj zori, iz zemlje, kjer Slovano kri je tekla. Dvigni pest, Slovan. Tovariši, ko bi le vedeli, kako danes o vas govorijo, pravijo, da ste zločinci, da vi ste krivi za morijo. Tovariši, ko bi le vedeli, vse kaj vam nova politika očita, brišejo imena vaša in ime maršala Tita. Najbolj enostavno. Ja, moj star oče je bil doma iz Škrnika nad Kumrovcem in je bil bratranec samega maršala Tita. Josip Broz Tito je bil tudi mojemu očetu boter, ampak v bistvu vse, kaj čutim, je to, da ravno tako na ta način v bistvu imam mišljenje, imam pogled na svet, v bistvu gojim v sebi ta partizanski duh še zmeraj, ne. Čeprav smo v novem svetu, ki nas bašejo z denarjem in s tem materializmom, ampak moram povedati, da v bistvu mene še ni ta zadeva povozila čiste. Tovariši, ko bi le vedeli, bi z grova vstali, stisnjeno dlanjo v pest vsi tisti, ki ste za svobodo padli. Tovariši, vedite, da niste sami. Še vedno nas je tisti, ki verujemo v vas. Tisti, ki smo v srcu partizani, ki svobode pesem pojemo na glas. Planina, vedno živela si v svoji svetlobi, davek si svoj plačala temi. Padli očetje so, bratje, sinovi, padli so sanje poštenih ljudi. Tako lahko je ubiti človeka, kakor z verigo pripetega psa. Je slika fašizma iz 20. veka, je slika morije, krivice in zla. Planina, naj tvoja lepota počiva,
naj hoste mogočne igrajo ti spev. Naj travni krvavi, cesta in njiva ostanejo nauk, spomin in odsev. Naj vežejo sanje vseh padlih planincev, nas vežejo solze planinskih deklet. Naučimo se enkrat živeti z resnico, zgradimo boljši, prijaznejši svet. Bo on poskrbel za praporščake? Prijava preditve je urejena, tako da v bistvu imamo vse urejeno. Ne? Okay, jaz moram narediti generalko z nastopajočimi. No, sploh, ne? Ja. Še scenarij malo obrazloži, eni niso še slišali. V torek smo se dobili vsi nastopajoči, tako da v bistvu imamo 4 recitatorje, te domačine pa okolico Breščane. Imamo godbo, imamo pevce Planina, imamo Mirjam Hribar pa Petra Dirnbeka, pa v bistvu to konjenico, pa Duletovo pa Gorjansko četo. Zdaj povej, da sem mu lepo pozdravila, ker je pač zbolel. Pač bolan, ampak pozdravlja vse navzoče. Aha, Ja. In ne bo pozdravljal. se pravi brez Rozmana, Ja, od Cankarjeve brigade. Rajić pa pride? Praporščaki bo to tako, kot vse verjetno. Ja, džepe mu dali Mi bomo podatek. stali tukaj, ne. Poli. Ali smo iti na ono stran stali? Bolj bi bilo tlev, da kaj pijačo, po pijačo bodo. V bistvu moje pesmi sporočajo domoljubje, sporočajo v bistvu vse tisto, kar se meni zdi, da so pozitivne za nas same, za naš narod, v bistvu in nasploh ljudi na svetu. V svojih pesmih ne slikam neke rožice, ne dajem neke topline, soncu in ne vem kaj. Ampak v bistvu pač slikam realen svet, v katerem živim in pač jaz kot ga vidim. Ne. V bistvu, kot se je izrazil naš pisatelj Ivan Cankar, je povedal, slikam črno, da v ljudeh zbudim hrepenenje po svetlobi. Levim krilom. Posebej bi pozdravil današnjega slavnostnega govornika, gospoda Matjaža Hana, župana občine Krško, magistra Mirana Stanka in predsednika Zveze policijskih veteranskih združenj Sever, tovariša Miho Molana. Ker narodno-osvobodilni boj je bil za mene nekaj pač najsvetlejšega v slovenski zgodovini, ker se je prvič pač naš narod na tak način v bistvu postavil za sebe in si pač priboril svojo svobodo, svojo enotnost, suverenost. In v bistvu tudi leta 1991 je ponovil isto stvar. Ja, Karl Destojnik Kajuh je v bistvu na nek način moj najljubši pesnik. In po njegovem načinu življenja in po, v bistvu, po strokovnosti v literaturi je v bistvu na nek način moj idol. Čeprav po svoje delam čisto drugače in tudi živim v drugačnem času. Moje pesmi so pesmi življenja, so pesmi borbe in pesmi upora. So pesmi krivic in pesmi trpljenja, so ideali, sanje in misel nora. Moje pesmi so moji pogledi, so moja podoba in moj obraz. So moje ideje in moja vizija, so moj svet in so preprosto jaz. Verjamem v staro slovanstvo, ker pač z naroda, ko se je naš narod razvil,
Se mi zdi, da ta duh še danes živ in da pač na stvari, ko so nam bile prinešene, ko so nam bila nasilno dane v nas, v te stvari pač ne verjamem. Verjamem v ljudi, verjamem v svoje verjake, verjamem v svoje sosede, svoje bližnje. Oni so bogovi, njih jaz čutim in oni so edina stvar, na katerih temelji prihodnost. Zakaj oblaki so na nebu? Zakaj sonce na zemlji blešči? Zapira mi oči, rad bi videl dlje. Zakaj samo luna sveti, ko tema prekrije zemljo? Zakaj ne more več ptice peti, ko pa pele so lepo? Zakaj mečaš venket in puške grom prebuja nas? Zakaj sovražnik pustoši moj dom? Zakaj požiga našo vas? Najlepše se zahvaljujem za vašo pozornost. Srečno. Srečno. Svoboden ljubim, svobodno zemljo.